V naših oddajah bodo z nami vsak mesec tudi ambasadori Lidla Slovenija. Danes boste spoznali Urško Fartelj, ki je za nas pripravila špinačno lazanjo. Res za prste obliznit. Zdravo, Urška tukaj. Tole špinačno lazanjo imam danes za vas. V lazanji se skriva kremast bešamel, veliko špinače, pripravljene z rikoto in maskarpone sirom, plast paradižnika, da ne zgleda bleda, zgoraj pa glej, zlato rumena skorjica. Poglej, kako je lepa. Najprej si pripravimo bešamel. Potrebujemo maslo, moko in mleko. Bešamel je v bistvu svetlo prežganje. Recimo 50 g masla, 50 g moke, to je približno 2 žlici in pa pol litra mleka. Pazimo, da se maslo ne zažge. Mešamo, da se moka popraži, pa da ne bo grudic. Takšna gladka osnova mora biti. Zdaj pa dodamo mleko. Jaz rada dodajam mleko postopoma, torej ne vse naenkrat. Mešamo spet, da se znebimo grudic in potem dodajamo vedno več mleka. Kuhamo pa do željene gostote. Ne pozabimo na začimbe, muškatni orešček, je nepogrešljiv v bešamelu. Obvezno recimo tam nekje 1/3 žličke. Solimo. In kuhamo, dokler se bešamel ne zgosti. Kako pa ne diši. A ste vedeli, da muškatni orešček ne smete uporabljati čez rok uporabe? Zato, ker deluje potem kot droga in lahko povzroča halucinacije. Evo, že se gosti, glej, kako je fajn gosto. Tak. To je prava gostota bešamela. In pa brez grudic, kot recimo gost tekoč jogurt. Za špinačno lazanjo potrebujemo veliko špinače. Jaz rada špinače odstranim te debele peclje in žile, ker sem enkrat nekje prebrala, da vsebujejo veliko nitratov. Ziher je ziher. Na olivnem olju popražimo česen. Ker se česen hitro zažge in potem zagreni, potegnemo posodo z ognja, naribamo česen, popražimo par sekund, toliko da zadiši in potem takoj dodamo špinačo. Mislim, da imam premalo posodo. Ampak špinača na koncu opade. Pokrijemo in nežno dušimo. Vmes večkrat premešamo. Zdaj pa je že fajn opadla. Ne pozabimo špinače soliti. Evo, še par minutk, potem pa dodamo rikoto in nadev dokončamo. Mi smo dodali nič tekočine in se je kar precej tekočine nabralo na dno posode. Jaz bom to špinačo zdaj malo razsekala, se bo potem lepše mazala. Ugasnemo ogenj in špinačo nekoliko ohladimo, ker bomo potem dodali rikoto. Na mesto rikote lahko uporabite maskarpone sir. Nadev naj bo sočen, zato nismo odlili vode, ki jo je spustila špinača.
Saj testenin ne bomo predhodno kuhali in se bodo tako testenine med peko lepo zmehčale. Glih toliko, kolikor mi je zmanjkalo rikote, imam mascarpone sira. Bom kar zmešali, bo bolj kremasto. Samo resim, kako to diši. Da poskusimo, če je dovolj slano. Čisto malo soli potrebuje. In lazanjo samo še sestavimo. Na dno posode damo najprej bešamel. Fajno debelo. Pokrijemo z listi za lazanjo. Lahko bi uporabila pravokotno posodo, da bi bilo vse skupaj lažje, ampak rada imam izzive. Testenine vedno dobro premaženo z bešamelom. Tudi vmes. Drugače se ne bodo skuhale. Dodamo še malo parmezana ali grana padano sira, špinačo. Pa še malo mocarele. Še malo paradižnika, ta srednja plast bo debela. Jaz imam rada ta grobo sesekljan paradajz. Pride fantastično. Ni samo omaka. Še zadnjo plast. Čisto do vrha bo. In špinačno lazanjo bom jaz zaključila s paradižnikom, ker drugače pride lazanja tako rumenkasto zelena, kar za moje otroke glih ni prepričljiva jed, rdeča pa. Namesto paradižnikove omake lahko uporabite tudi kakšen ragu. Saj veste, otroci, in zelena barva. Tako pa porabim ostanke. Po vrhu obvezno pride še bešamel in pa mocarela. Drugače se testenine ne bodo skuhale. Jaz obožujem to mini mocarelo. Ker ko se speče, pridejo takšni mehki otočki pečene mocarele. Pečico si ogrejemo na 200 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. In ta čas se bodo naše testenine ravno prav zmehčale. Kolikor nam ostane kaj nadeva, ga shranimo v zmrzovalniku in ga porabimo za prilogo. Kajti hrane ne mečemo v stran. Hrana ni za tja v en dan. In lazanjo spečemo. Kako je lepa! Ta lazanja se je pekla dobrih 25 minut, zdaj pa počakamo še 10 minut, da se sokovi v njej lepo umirijo. Potem jo pa postrežemo. Glej to, v sredini je lepo mehka, otočki mehke mocarele, zunaj pa lepo hrustljava. Kako je fajn mehka.
Jaz ne vem za vas, ampak jaz imam puno ust testnine. Oh, lejte. Ta je boljša. Ta lazanja je boljša kakova z bolognese omako. Oziroma ragujem. Definitivno. Lejk še to poližem. Res je bilo za prste obliznit, kaj ne? No, še več receptov pa najdete na Lidlovem YouTube kanalu.